Ali poznate tega malega tovornjaka? Letos so v Sloveniji začeli prodajati prenovljeno različico Canterja, tega malega, trpežnega in prilagodljivega tovornjaka. Znamka Fuso praznuje 90-letnico delovanja in pri njih izdelujejo širok nabor gospodarskih vozil. Leta 1930 so pri Mitsubishi Heavy Industries začeli s tem avtobusom, katerega prvi kupec so bile japonske železnice, in tam so ga poimenovali Fuso. Takoj po drugi svetovni vojni so ponudili tega dvotonskega tovornjaka z gospodarnim dizelskim motorjem. Pri Fuso so izdelali tudi prvega japonskega tovornjaka s trambus kabino. Leta 1963 je luč sveta ugledal Canter, za katerega niso pričakovali, da bo postal takšna uspešnica. Znamka Mitsubishi Fuso Truck and Bus Corporation od leta 2003 spada v koncern Daimler, sedaj Daimler Truck, ki je na Japonskem ustanovil razvojni oddelek za električna vozila. Vozila Fuso srečamo po vsem svetu. Tega Fighterja, na primer, v Peruju. Canterja so pridno posodabljali in povečevali. Hitro po začetku prodaje je dobil dvojna okrogla žarometa, ki sta se obdržala do konca 4. generacije. V 5. generaciji je dobil pravokotne luči. Vsaka generacija je bila naprednejša, skupno maso od 3,5 do 8,55 ton, z dvema širinama kabine, veliko izbiro motorja in menjalnikov ter praktično neomejenimi možnostmi nadgradenj. Zadnja dva tovornjaka sem zalotil v Čilu, kjer so tudi pogosti. 8. generacijo, ki so jo sedaj posodobili, so v Evropi predstavili leta 2012. Naslednje leto pa bo ob 60-letnici modela verjetno tudi kaj novega. Canter je bil tudi pionir med električnimi tovornjaki in tegale sem lahko preizkusil v Berlinu leta 2018. Najnovejši Canter je na voljo 6 medosnimi razdaljami, 3 enako velikimi motorji z različnimi močmi, katerih izpušni plini zadovoljujejo norme Euro 6e, z ročnim ali avtomatiziranim menjalnikom, z 2 širinama kabine in z največjo dovoljeno maso od 3500 do 8550 kg ter dolgim seznamom dodatne opreme. Prekucnik s trambus kabino in skupno maso 3500 kg je malenkost krajši od 5 metrov. Pri obračanju prednja kolesa rišejo krog premera vsega 8 metrov. Zaradi zelo kratke medosne razdalje, 2,5 metra, ga lahko obrnemo praktično kjerkoli, skoraj na mesto. Šasija je izjemno močna, elementi pogonskega sklopa pa robustni. Vas to na kaj spominja? To so lastnosti, kakršne je imel legendarni Tam razreda 2001 Tamič. Če bi se bila mariborska tovarna obdržala pri življenju, bi bil verjetno podoben Canterju. A tukaj se podobnosti končajo. Canterjev sodoben motor zmore 130, 150 ali 175 konjskih moči ter zadošča najnovejšim okoljskim standardom. Kabina je zvočno in toplotno izolirana, volan je servojačan, poleg tega pa je na voljo še dolg seznam dodatne opreme, tako z področja varnosti kot udobja. Dragi gradbeniki in drugi podjetniki, verjetno se spomnite Tamovih malih tovornjačkov Tamičev in tale Fuso je sodobna verzija tovornjaka, ki ste ga imeli tako radi. Majhen, okreten, nezahteven, ampak s to razliko, da je več kot 30 let mlajši, da nudi vse, kar nudijo večji tovornjaki in da vozniku, ki bo vozil ta avto poleti, ne bo vroče, po zimi ga ne bo zeblo in z veseljem bo sedel ven. Čeprav je kabina na prvi pogled majhna, je s prostorom radodarna. Sedež bi lahko potisnil še 5 cm dlje nazaj, kakor mi je potrebno. Vstopanje je zaradi njene nizke postavitve in ročaja na stebričku A enostavno in udobno.
Bi pa lahko kaj postorili glede volana, ki je sicer nastavljiv, a vsaj po moje ne dovolj. Kabino je enostavno dvigniti in na ta način neovirano priti do motorja. V kabini boste zaman iskali luksus, ampak tu je vse, kar voznik potrebuje. Inštrumenti so lepo pregledni, jasni, potem za doplačilo je na voljo tudi tempomat, opozarjanje na nenamerno zapuščanje voznega pasu. Poleg tega pa moram pohvaliti na današnji vroč dan odlično delovanje klimatske naprave. Če je kanter v obliki prekucnika, je njegova nosilnost manj kot tono. Po drugi strani pa ga lahko vozi vsak, ki ima vozniško dovoljenje kategorije B. In poleg tega lahko pripelje skoraj povsod, zato ker večinoma se omejitve za tovornjake začno pri 3,5 tonah. Še vedno je enostaven in verjamem, da bo takšen kot je ta, tudi ob nosilnosti vsega slabe tone še vedno všeč gradbincem. Pri prekucniku bo močan prečni stabilizator poskrbel za varno stresanje zaboja. Če pogledamo tega večjega brata, je razlika precejšnja. Zaradi večje nosilnosti spredaj ni na posamičnih obesah, ampak na kolenasti osi na dvolistnih paraboličnih vzdolžnih vzmeteh. Pnevmatike niso 16, ampak 17,5 palčne. Ta različica ima tudi že skoraj avtobusno medosno razdaljo, 3850 mm. Zaradi tega je v mestu bolj okoren, vožnja pa precej manj poskakujoča kot tale čez stalne ovire pri kratkem prekucniku. No, Fuso ima že pri 3,5 tonski varianti motorno zavoro, ki ima moč 50 kW. Če hočemo, da močneje zavira, pa če ročno prestavimo še prestavo ali dve navzdol. Za še višjo stopnjo udobja bi morala biti kabina izdatneje vzmetena. Velik napredek je tudi 6-stopenjski dvosklopčni avtomatiziran menjalnik, ki voznika precej razbremeni. Da vse glede dobre in enostavne dostopnosti pogonskega sklopa drži, je dokazala tudi predstavnica za medije, ki je kanterjevo kabino brez težav dvignila. Tudi pri nas že najdemo zadovoljne kupce, ki jim ti mali tovornjaki odlično služijo. Od gasilcev do trgovcev, obrtnikov in tudi večjih podjetij. V Evropi in svetu pa so kanterji eni najbolje prodajanih tovornjakov lahke kategorije.